kaj bi moralo bolj priti do izraza tega novega? Moje sporočilo je, da je parlament namenjen razpravam, izmenjavi različnih stališč. Pri tem pa je zelo pomembno, da se med sabo poslušamo in da se slišimo. Večkrat se poslušamo, ampak se ne slišimo. In vse, kar je slišano in ni ravno identično s tem, kaj je moja predstava, je prav gotovo deležno temeljitega premisleka in na to iskanje najboljših rešitev. Kaj bi mogoče kakšen nasvet novemu predsedniku državnega zbora? Veliko sreče in poguma ter strpnosti pri iskanju kompromisa med različnimi pogledi, različnimi stališči, idejami, ki bodo prav gotovo sestavni del vodenja tega državnega zbora. Ga čaka težko delo? Jaz si želim, da bi imel čim lažji del. Germič, kako komentirate te zaplete okoli kandidata? Zna bi, da danes pa še ne bomo dobili predsednika. Glede, to prepuščam dogodkom, ki bodo sledili tekom današnjega dneva. Treba je počakati na kandidature in potem bo to vse v rokah poslancev tega sklica. Zdaj pa po vašem mnenju bolj primeren kandidat? Zdaj se že lahko opredelite najbrž. Najverjetneje tist in gotovo tist, ki bo dobil podporo večine v državnem zboru. Koliko pa še izkušnje? Veste, različni elementi se tehtajo in izkušnje so prav gotovo. Hvala. Hvala lepa.